Pozdravljeni, spoštovani, z nami. Moram reči, da sem vesela, da sem med vami in da lahko preberem tisto, kar sem pred davnimi 16 leti zapisala za popotnico glasilo, občinskemu glasilu, v katerem je danes beseda o soboških navinah. Lahko bi veljalo še za danes, verjemite. Takrat je bilo zapisano, poskusna številka je kompromis možnega, kar je v zelo kratkem času nastalo v improvizirani redakciji oddelka za gospodarske in negospodarske dejavnosti. Z namenom, da boste čim bolje seznanjeni z dogajanjem v občini, v kateri živite in delate, predvsem pa, da boste med objavljenim našli kaj uporabnega tudi zase. Morda v kakšnem razpisu ali objavi možnosti za zaposlitev, pridobitev boljših pogojev za delo pa, ali pa, da boste podrobneje seznanjeni, kam gre vaš davkoplačevalski denar. Zdi se mi, da je lahko poudarek na tem, kajti to občinsko glasilo, ko se je rojevalo, pa tudi ni bilo lahko, leta, danjega leta 1996, je bilo prvo občinsko glasilo v severovzhodni Sloveniji. Prej so bila našteta številna glasila s Primorske in drugod. Verjemite, to je bilo prvo in drugi so se v njem, iskali so v njem vzor in tudi nastala so ostala glasila v naši Ukrajini na osnovi tega. In če niste prelistali lani, ko je bilo jubilejno leto 15, je bila predstavljena občina, člani občinske uprave in jaz bi se še enkrat rada zahvalila vsem med njimi, so nekateri še zdaj prisotni, ki so svojimi tudi župani, kot strokovni sodelavci vsakrat, ki so res informativno poročali o tem, kaj se dogaja na občini in kaj se je zgodilo kasneje. Glasilo je postalo predmet prestiža, prestiža mnogo koga. Zdaj pa, da vam nekaj pojasnim, ker sem iz te stroke prvič, odgovorni urednik mora biti vedno strokoven in profesionalen, ker ga to obvezuje zakon o medijih. Predpisano je tudi, in pač tisto, kar je na osnovi tega zakona, potem tudi pogoji, ki jih mora zadostiti odgovorni urednik, od izobrazbe in tako dalje. Drugo, kar se mi zdi pomembno, je to, da ločimo, kaj je izdajateljski odbor in uredniški odbor. Jaz sem uredniški odbor zelo pogrešala, ampak mi smo se usedli in s tistimi nekaj, že nam tam Štefana Cigana in ostalimi, ki so pisali to in druge številke na začetku, ker smo mi bili racionalni in s tem smo prihranili sredstva. Zato za aktualno dilemo, ali odgovorna urednica zaposlena v njej smo dali da ali ne, je veliko prednost ta, da je v njej zaposlena in ima vse informacije. Tisto, kar je pa slabo, je pa tako imenovani pritisk, če obstaja. Ampak verjemite mi, poznam večino glasil v Sloveniji. Tu se je štelo slike, koliko je bil prejšnji župan poslikan po aktualni in tako dalje. Župan predstavlja občino na nek način in vsako občinsko glasilo tudi župani glasilo, pa če si to priznamo ali ne. Pa ne zagovarjam, da je ne Antona Štivica in ne govorimo o Antonu Slavico in ostalih županih, kajti ne gre za imena, gre za funkcijo župana, ki jo ima. Predstavlja občino. Je pa drugo, kar se mi zdi pomembno. Uredniški odbor, ki vam ga toplo priporočam, pa naj strokovni organ, ker dejte, v izdajateljskem odboru so predstavniki strank in sedaj torej neodvisni in tako dalje. Prav bi bilo, da bi lahko bili vsi zastopani, ker potem tudi jaz ne odločal o tem, kdo je komu bolj všeč in manj, ampak imajo vsi možnosti. Tako je bilo v začetku mišljeno. Zdaj pa ta uredniški odbor, ki ga priporočam, naj bo res strokoven in iz ljudi, ki to glasilo delajo. In to so naj ljudje, ki so neodvisni od kakršnega koli političnega in ostalega pritiska. Mi vemo, da bi zelo radi v tej občini imeli podatke, kaj se dogaja. Pa ne samo to, kar se pred mikrofonom, pa to, verjemite mi, te dojeli so dokomorni in škoda je časa za nje. Čeprav sem pokojen, ker imam veliko časa, mislim, se je več ne gledam, ker me boli se vse vidim, kaj se pravzaprav dogaja. Pa ni važno, kaj je z mojim srcem. Dejstvo je eno, da sem poklicna novinarka. In minis je eno. Kaj se dogaja z glasilom, ki sem ga z veliko muko nisem ga ustanovila, ustanovitelj je mestna občina, izdajatelj pa mestni svet. Prosim vas lepo, naj ohranimo to, da bo to res glasilo, kjer bodo občani imeli kaj prebrati. Tudi župan Kotiček ne moti, če ni način, da imate med seboj, oprostite direktnosti izraza med seboj, nebo obračunavanje, prestiža, kdo je bolj pameten. Jaz bi želela, da smo vsi pametni in da imamo takšno glasilo, ki bo res za naše občane. To je bil osnovni namen. 16 let nazaj od tega je. In danes se prepiramo o tem, ali je najodgovorna urednica tista, ki je zaposlena na mestni občini ali ne. Še enkrat, ponavljam se. Prednost, da je zaposlena, je informiranost. Ko sem jaz urejala glasilo, ko nisem bila več na občini, je bilo hudo, ker dosti informacij nisem imela. Videla, da ima vse informacije, ker je zato tudi pristojna oseba. Kar pa tiče novega, če pač se boste odločili za to, to je stvar vaše presojenja. Verjemite, naj bo poklicen novinar
in naj neodvisno od kakršnih koli strankarskih opredelitev poskuša urejati glasilo. Ni lahko, to vem sam. Nekoč sem dal umaknjeno samo zato, ker je bil na naslovnici spomenik zmage z nepravega konca. Pa Jože Kojbič, ki je bil avtor fotografije, prinesel umetniško fotografijo, na katero sem še zdaj ponosna. Ampak jaz sem bila ustavljena, pa ni bil ta razlog. Ampak ne, mislim, že tako ali tako je zdaj v tem poklicu hudo novinarstvo. Ampak ne na ta način, da je zdaj res odlog tistih, ki za glasilo naj gre. In ko boste odločali v njem, prosim, da slite tako, da bodo res lahko novine naprej izhajale in da bodo občani imeli kar njih pozdrav. Hvala lepa. Hvala.